S prostoročnim načinom lahko prtljažna vrata zaprete in odprete tudi takrat, ko imate polne roke. Ta funkcija deluje samo, ko je vozilo ustavljeno in je motor ugasnjen, ne takrat, ko je vozilo v stanju pripravljenosti s funkcijo Stop and Start. Znotraj območja zaznavanja z nogo naredite neprekinjen gib od zadnjega dela proti sprednjemu. Pri tem pa pri sebi imejte svojo kartico Renault. Če ima vozilo vlečno kljuko, ta gib naredite na območju levo od vlečne kljuke. Zapiranje poteka po istem postopku. Ko sistem zazna ukaz za zapiranje, se prtljažna vrata zaprejo po približno 3 sekundah. Pri tem pa zaslišite zvočni signal pisk. Prtljažna vrata lahko v sili ročno odklenete z ročico, ki je dostopna, če odstranite pokrov na spodnjem osrednjem delu prtljažnih vrat.